pozdravljeni vsi skupaj še v mojem imenu. Predstavil bom projekt izgradnje prve sončne elektrarne na večstanovanjskem objektu v Sloveniji. V štartu bi pa najprej predstavil dejansko skupino GEN-I, ki je z ustanovitvijo leta 2004 do sedaj izrasla v podjetje z preko 370 zaposlenimi in z lokacijami v Novi Gorici, Ljubljani in pa v Krškem, kjer je tudi sedež dejansko skupine GEN-I. V Ljubljani je dejansko sedež trgovanja in pa korporativnih služb ter sedeža GEN-I Sonca ter elektroenergije. Prisotni smo v trgovanju oziroma pokrivamo 22 trgov z električno energijo, 8 trgov z zemeljskim plinom in dejansko so podjetja v več kot 16 oziroma 22 državah po celotni Evropi. Stebri poslovanja so dejansko prodaja električne energije in plina, se pravi smo bili v preteklosti, lahko rečem, dejansko tisti tipični trgovec z energenti, z blagovnimi znamkami poceni elektrika, poceni plin in elektroenergija, ter trgovanje z električnim energijom plinom. V preteklih 3-4 letih pa smo dejansko svoje poslovanje preusmerili tudi v drug sektor, in sicer storitveni, kjer z blagovnimi znamkami GEN-I Sonce, e-mobilnost in pa samo prilagodljivostvo odjema segamo tudi preko tega trgovskega dela podjetja. Naša strateška usmeritev je dejansko zelena transformacija in iz zelene transformacije sledi, da dejansko poskušamo s svojim poslovanjem iz fosilne družbe CO2 intenzivne osnaževajoče centralizirane energije preiti na obnovljivo, trajnostno, učinkovito in čisto centralizirano ter decentralizirano energijo za prav vsakogar od nas. Tukaj vidimo, da dejansko je sočasna digitalna transformacija in elektrifikacija, se pravi, gre se za opustitev fosilnih goriv v prometu, pri proizvodnji električne energije, preko decentralizacije za razpršenimi viri hranilnike energije, ter tudi nova paradigma pri načrtovanju in upravljanju dejansko distribucijskega omrežja. S tem pa omogočamo dejansko demokratizacijo za odjemalce, več pravice odjemalce, iz česar sledi dejansko deregulacija, to pa so peer-to-peer trgovanje in pa dejansko ta skupnost na samooskrba in energetske skupnosti. Sončna elektrarna je dejansko eden od najpomembnejših gradnikov te zelene transformacije našega doma. Dejansko preko sončne elektrarne in dodatnih komponent, kot je baterija, elektromobilnost, sama povezljivost teh sistemov in toplotne črpalke, dejansko pridemo do res te zelene transformacije. GEN-I Sonce je v letu 2016 pričel z izgradnjo sončnih elektrarn za domačo uporabo, se pravi za individualne hiše. Druga stvar, drugi segment so izgradnje z klasičnih sončnih elektrarn za samo oskrbo v segmentu poslovnih odjemalcev. Iz tega pa smo dejansko tudi naredili izpeljanko, se pravi sončno elektrarno na več stanovanjskih objektih. Cilj pa je dejansko vse skupaj povezati v energetske skupnosti. Tukaj vidite primer samo oskrbe za gospodinjskega odjemalca za močjo 11 kW, tukaj je gotovina in pa primerljive dejansko stroški električne energije pred izgradnjo, ker je zdaj vidimo 147 evrov, mesečni strošek dejansko po izgradnji za električno energijo je pa 14,10 evra, se pravi EDB, tukaj pokaže je 8,5 leti. V dveh letih, se pravi v letih 17 in 18, smo dejansko postavili in priključili preko 700 elektrarn v okviru uredbe za samooskrbo. Trenutno kaže, da bomo številko 1000 dosegli že v letošnjem juniju. Dejansko smo to zadevo nadgrajevali tudi z samooskrbnostjo dejansko naših podjetij. Tukaj je dejansko referenca Steklarna Hrastnik, pred parimi dnevi bo tudi odprta. Kjer so principi zelo podobni, je pa večja koncept, večja kompleksnost, pa dejansko identičen princip.
Tukaj pa zdaj pridemo dejansko na to, zaradi česa smo se dejansko tudi zbrali, in sicer prva skupinska samooskrbna sončna elektrarna na večstanovanjskem objektu na Jesenicah na ulici Gustla Štrausa. Pa da povem še dejansko, kaj je samooskrba, to je proizvajanje lastne električne energije z elektrarno, ki je priključena na notranjo nizkonapetostno električno inštalacijo stavbe, s katerim pokrivamo pač lastno porabo električne energije. Namenjena je gospodinjskim in malim poslovnim odjemalcem, največja navidezna moč, ki je bila lahko oddana v tistem trenutku, pa je bila 11 kV-ampero. Iz česar je sledilo, da se dejansko osnovna elektrarna lahko postavi 15 kW, vendar je bila izhodna moč limitirana na 11 kW. Sistem samooskrbe, se pravi obračunski sistem, je po sistemu neto meritev, to je na nivoju let, se pravi na nivoju letnega obračuna, kjer in predstavlja razliko med prevzeto in oddano delovno električno energijo, očitano na merilnem mestu ob zaključku obračunskega obdobja, to je v koncu koledarskega leta. Se pravi, obračunsko obdobje je od 1.1. do 31.12. v tekočem letu. Pri skupinski samooskrbi oziroma kaj je bil tisti trigger, pa je bila uredba oziroma sprememba in dopolnitev uredbe o samooskrbi sprejeta 11.5. leta 2018, se pravi v preteklem letu, ki je v zelo skopem delu omenila tudi izvedbo skupinske samooskrbe na večstanovanjskem objektu. Tako da smo po premisliku dejansko, ne glede na to, da so bili ti zakonodajni okviri zelo skopi, se odločili, da je naš namen tega projekta, da lahko tudi stanovalci več stanovanjskega objekta lahko participirajo v samooskrbni shemi, kar smo s tem primerom tudi dejansko pokazali. Kot sem že prej rekel, bila so zelo nespodbudna izhodišča, zelo skup zakonodajni okvir, birokratski izzivi pa so bili zelo veliki. Hkrati pa je bila tukaj ovira še dejansko limitacija izhodne moči in pa nedorečenost uredbe. Zato smo na tem objektu dejansko zgradili dve sončne elektrarni zaradi sinergij in zaradi izkoristkov, se pravi porabe in proizvodnje. Tako da je ena elektrarna z nazivno močjo 15 kW dejansko vezana kot individualna samooskrbna elektrarna na individualni hiši, se pravi za potrebe toplotne črpalke, ki ogreva sanitarno vodo. Druga 21 kW elektrarna pa je dejansko namenjena 23 stanovanjskim enotam v tem bloku. S projektom smo zaštartali v avgustu 2018, ko sem se prvič dejansko srečal z gospodom Zajevičem. Bilo je zelo zanimivo srečanje, moram reči, ker on je razmišljal zelo podobno, kot smo razmišljali mi. In sicer so oni že v letu 2013 dejansko že ugradili toplotno črpalko za ogrevanje sanitarne vode. Potem pa mislim, da so v letu 2015 še šli v rekonstrukcijo oziroma obnovo fasade na bloku, tako da je bilo dejansko za njih izgradnja te elektrarne kot neka logična posledica oziroma nadgrajevanje vsega skupaj, kar sem prej rekel, kot neke celote. V septembru smo dejansko imeli nekaj srečen stanovalci, prišli smo na skupni imenovalc, tako da smo v oktobru 2018 pa dejansko začeli z natančnim ogledom in pa samo projektiranjem te elektrarne ter pripravo dokumentacije. December do januar dejansko smo pa vršili predvsem usklajevanja in sestanke z sistemskim operaterjem v Mariboru, z distribucijskimi podjetji glede priprav vlog za izdajo soglasij, pogodbo priključitvi, pogodbo dostopu. Tako da smo vse te papirje nekako uredili do
konca meseca januarja in smo lahko šli v sredini meseca februarja, se pravi 11. 12. februarja smo zaštartali z samo izgradnjo, ki je trajala 4 dni. Se pravi, dejansko je tukaj 6 mesecev priprave dokumentov in dokumentacije ter usklajevanja, pa sama izgradnja potem zaključena v 4 dneh. Da malo povzamem vse številke, ta blok ima 23 stanovanj, 55 stanovalcev, tudi še nekaj lastnikov so lastnikov, ker niti niso v Sloveniji, tako da je bil tudi to poseben izziv. Kot sem že prej omenil, sta dve elektrarni z močjo 36,7 kW, kot sem rekel prej 15 kW direktno tudi individualna na toplotno črpalko ter preostanek na stanovanjske enote. Proizvedlo bo 37 tisoč kW zelene električne energije na leto ter zmanjšalo emisijo ogljikovega dioksida za 18,1 tono. Vrednost investicije je bila 36 400 evrov in jo bodo stanovalci dejansko plačevali v 84 obrokih, kar je dejansko enako vredno povračilni dobi investicije. Povprečni mesečni račun pa znaša 15 evrov. Na mesec, se pravi, na letnem nivoju pa ta elektrarna prihrani več kot 4500 evrov. Zdaj bi omenil še to, da je bila sprejeta tudi nova uredba o samooskrbi. Definira individualno in tudi to skupnostno samooskrbo. Ta skupnostna samooskrba je pa dejansko razdeljena na dva dela. In sicer na samooskrbo večstanovanjske stavbe in pa skupnost OVE, to je pa tisto, kar smo prej govorili, gospodice energetske skupnosti. Zdaj, mi to uredbo študiramo, gledamo, kaj je, ker detalji so ponavadi v podrobnostih, tako da dejansko bi rekel, da bomo prav malo zvedeli, po izvedeni prvi inštalaciji bomo videli tudi, ali res dejansko poenostavlja in skrajšuje te postopke. Kot zanimivost naj pa še povem, da je ravno v teku že zamenjava dejansko lastnika enega od stanovanj in hkrati tudi plačnika. Se pravi, stari lastnik je že v tem obdobju po enem mesecu že prodal stanovanje, tako da zdaj deleže, vse pogodbene razmerja že prenašamo na novega lastnika, ki pa bo v stanovanje dal najemnika. Tako da tudi z tega se zadeva pilot kaže, da dejansko bomo lahko prišli do konca in zadevo spravili v prakso. Bo pa trajal nekaj časa, da bomo vse to skupaj izvedli. Hvala. Hvala lepa. Thank you.